Medonca pa vas je res veliko. Dovolj, da bi tudi v kakšni bolj togih družb od naše ustanovili in registrirali versko skupnost. Recimo, občestvo častivcev Tedove besede. Kaj se smete? Se vam zdi to šala? Oziroma tisti večini, ki se ne slaba šala, verjetno. Ali pa neokusno, ali celo kar nedopustno norčevanje iz pravih religij. Že mogoče, ampak po mojem bi bilo takšno dejanje tudi kaj več od tega, predvsem pa ne bi bili prvi, ki bi se lotili česa podobnega. Naj vas popeljem skozi nekaj primerov. Letos poleti je policijska postaja Ljubljana Center na Urad za verske skupnosti poslala neko zaprosilo, kot se temu reče. Skratka, iskali so informacije, ki bi jim pomagali razumeti nek nenavaden dogodek. Pred državnim zborom se je zbrala skupina državljank in državljanov in povzročala hrup z razbijanjem po ponvah. Ko so policisti opravljali postopek zaradi kršitve javnega reda in miru, se je predstavnik skupine skliceval na versko svobodo. Šlo naj bi za verski obred in zato ni prav, da ga policisti preprečujejo, ker je to kršitev ustave. Urad za verske skupnosti je temu pritrdil. Nekaj mesecev pred tem je namreč registriral čezvesoljsko zombi cerkev blaženega zvonjenja. Zombi je beseda, ki izhaja iz tako imenovanih ljudskih ustaj, če se jih kdo še spomni. Sicer pa je to spletni fenomen. Nastal je na Facebooku in se hitro širi. Po trditvah predstavnikov imajo že več kot 10.000 članov, nikakor pa ne delujejo zgolj v medmrežju, ampak tudi v tem realnem življenju. Ravno kar je založba Sanje izdala njihovo sveto besedilo in ravno v mesecu, ki se izteka, je za nami tudi vseslovenska turneja. In na teh dogodkih v realnem svetu je tudi nezgrešljiva njihova socialna dimenzija. Zmeraj zbirajo sredstva za pomoči potrebne in potem so zagotovo podobni tudi drugim bolj običajnim religijam. Drug podoben primer sem 10 let pred tem so zakrivil tudi sam. Nekje na prelomu stoletij, tisočletij se je izkazalo, da slovenska država ignorira nove verske skupnosti. Izkazalo se je za nazaj, da je med leti 2000 in 2003 bilo vsaj 10 skupin, ki so želele na Uradu za verske skupnosti prijaviti svoje delovanje, pa jim urad ni niti odgovoril. Zakaj? Zato, ker je takratni direktor urada nenadoma ugotovil, da nima pravega kriterija, po katerem bi presojil, a sploh gre za religije ali ne. Čeprav je slovenska država pred tem že registrirala več kot 30 verskih skupnosti. Ko družboslovci nismo uspeli tega molka države premakniti z ustaljenimi metodami delovanja, kot so pisanje člankov, nastopanje v medijih, prirejanje okroglih mis in podobno, smo se trije odločili za mnoge nenavaden, za mnoge kontroverzen, za nekatere celo škandalozen korak, ki pa ima neko tradicijo znotraj družboslovja in temu pravimo akcijsko raziskovanje. Ustanovili smo versko skupnost, zgradili smo svoj nauk, za katerega verjamemo, da je religijski, temelji na veri v človeka in njegovo presežno razsežnost in tako naprej. In pripravili skratka vse potrebno za registracijo na uradu. Če približno 7 let dolgo zgodbo poskusim strniti v nekaj stavkov, naj povem, da se je urad na vse pretege trudil, da nas ne bi registriral, pa so mu pri tem največ težav povzročala sodišča, vse od upravnega pa do vrhovnega, ki so zmeraj znova našo vlogo vračala v obravnavo na urad, ker so bili preprosto argumenti, s katerimi nas ni hotel registrirati, preslabi, niso bili prepričljivi. Naš eksperiment smo končali leta 2010, ko je kolega predstojnik Cerkve svete preproščine se vrnil nazaj
v službo na urad za verske skupnosti in ga seveda ne bi bilo etično nadaljevati, kljub temu, da pa nismo se registrirali, ocenjujemo naš projekt kot uspešen. Najprej smo pomagali državi prekiniti z neko sporno prakso, po drugi strani pa smo odprli in poglobili neko pomembno družbeno vprašanje in sicer kaj sploh je religija v času, v katerem živimo in predvsem kdo in na podlagi česa naj o tem ali pa lahko o tem odloča. V mednarodnem merilu najbolj poznan soroden primer je nastal zanimivo v približno istem času kot naša cerkev svete preproščine. Leta 2004 je nek ameriški študent, Bobby Henderson, v ameriški zvezni državi Kansas naslovil protest na njihov odbor za šolstvo. Zato, ker so sklenili, da bodo v njihovih javnih šolah poleg Darwinove teorije o evoluciji lahko poučevali tudi teorijo tako imenovanega inteligentnega načrta, ki temelji zares na kreacionizmu, da je skratka človeka, Bog, vesolje in vse ustvarila neka transcendentalna sila, Bog običajno. Bobby Henderson je rekel, da se on s tem seveda strinja in da ve, kdo je ustvaril krščanski svet, da je to njegovo osebno božanstvo, leteča špagetna pošast. Če kdo misli drugače, naj to dokaže, če pa ne, pa pričakuje, da se bo v šolah našel prostor tudi za poučevanje te teorije. To se seveda ni zgodilo, niti eno, niti drugo, niso niti dokazali, da cerkvene oziroma leteče špagetne pošasti ni, niti ne poučujejo te teorije v Kansasu v šolah. Zgodilo se je pa to, da je, ko je Bobby Henderson ustanovil na medmrežju cerkev leteče špagetne pošasti, ta postala izjemno priljubljena, najprej v Združenih državah Amerike, kmalu potem pa tudi drugod. Najbolj učinkovito so pa štafarijanci, kot se imenujejo pripadniki te cerkve, izvali državo z ustrajanjem na svoji pravici, da v uradnih postopkih, predvsem pri slikanju za osebne dokumente, nastopajo s svetim pokrivalom na glavi. Tako, kot je to dovoljeno tudi pripadnikom drugih, velikih, starejših, običajnih religij. Za paštafarijance je pač sveto pokrivalo cedilo za testenine in v odsotnosti dobrih argumentov, zakaj ne, vidimo, kaj pride iz tega. Nedavno imamo tudi v sosednji Avstriji primer, ko je avstrijsko sodišče dovolilo avstrijskemu paštafarijancu to fotografiranje, čeprav Avstrija ne priznava cerkve leteče špagetne pošasti za legitimno religijo, za razliko od denimo katoliške Poljske, ker je prav tako nedavno ustavno sodišče njihovo odločilo, da ni razlogov, da bi zavračali ta status njim. Še zadnji primer, ki ga bom povedal, črpa iz popularne kulture. Vojna zvezd je neka serija, ki ji ni treba posebej predstavljati, sem prepričan. Brez dvoma pa je veliko manj znano dejstvo, da je leta 2001 na popisu prebivalstva v Veliki Britaniji na vprašanje, kakšna je vaša veroizpoved, katere religije ste, skoraj 400 tisoč Britancev odgovorilo jedijevci, oziroma jedijevski vitezi. Ja, mnogi so se zafrkavali, seveda. Mnogi so protestirali proti temu, kako razumemo religijo danes, ali pa proti temu, da jih država o čem takšnem, kot je njihovo osebno verovanje, sploh sprašuje. Ampak nemogoče je spregledati dejstvo, da danes, pol drugo desetletje kasneje, v svetu, v zahodnem svetu predvsem, deluje na desetine skupinic, crkva, kongregacij, ki to idejo o vsepreživajoči sili dobrega, ki se bori skupaj z jedijevskimi vitezi na svoji strani proti silam zla, skuša bolj ali manj dosledno živeti tudi v svojih osebnih življenjih. Kaj se dogaja? O čem nam govorijo ta šaljiva oziroma posmehljiva verstva, kakor jih imenuje slovenska Wikipedia, v angleščini pa jih poznamo kot parody religions? Gre skratka za nek očitno nov fenomen v družboslovju, ga že raziskujemo, poznamo ga kot ustvarjene oziroma izumljene religije in gre za pojav, ki v nekih
hitro spreminjajočih se in radikalno spreminjajočih se družbenih razmerah ponovno preizprašuje to temeljno vprašanje, kaj sploh še je religija. Vprašanje o naravi in o družbeni vlogi religije, kot take. Ni treba verjetno posebej poudarjati, kako zelo se spreminja svet okrog nas. Samo pomislite na vse tiste napravice, ki ste jih spravili v žepe, ne? Komunikacijska, razvoj komunikacijske tehnologije je silovit. In vse te napravice, ki jih imate v žepih, so bile še za časa mojega otroštva, predvsem predmet znanstvene fantastike. Tudi tisti, ki ne spremljajo Tedovih govorov, verjetno nimajo prevelikih težav z razumevanjem tega, da se svet okrog nas drastično in zelo hitro spreminja. In če je temu tako, ali ni logično, da se spreminja tudi religija? Da religija ni več isto, kot je bila pred desetletji in kot je bila, kaj šele, kot je bila pred stoletji. In če je temu tako, potem se mi zdijo kritike, mestoma tudi ostre kritike, ki so letele na urad za verske skupnosti, ko je registriral čezvesoljsko zombi cerkev blaženega zvonjenja, deplasirane. Kako naj država v 21. stoletju, ko jo vsaj na Zahodu razumemo predvsem kot servis državljanov, neki skupini državljanov, ki se zglasi na pristojnem organu in prijavi religijsko delovanje, reče ne, to pa kar počnete vi, to pa ni religija. A so državni uradniki usposobljeni za takšno presojanje? A jih je sploh mogoče usposobiti za razločevanje med pravimi, pristnimi, zaresnimi religijami in tistimi drugimi? Je mogoče do takšnih merodajnih presoj priti na podlagi strokovnih ekspertnih mnenj? V Sloveniji smo že odločali o religijskosti neke skupine na podlagi strokovnih mnenj neke druge, oziroma strokovnih mnenj teologov, ki so aktivni pripadniki neke druge verske skupnosti, kar ni le že na prvi pogled nepošteno, ampak je tudi v neskladju slovensko ustavo, ki zagotavlja svobodo religijskega delovanja, enakopravnost verskih skupnosti in ločitev religije od države. Ni naključje, da stoletja in celo tisočletja človekovega ukvarjanja z religijo ni pripeljalo do neke, vsaj za silo konsenzualne definicije, kaj religija je. Jaz danes tukaj seveda ne predlagam, da ustanovimo novo versko skupnost. Nobene potrebe ne vidim potem. Občestvo častivcev Tedove besede je še kako živo in vitalno, pa ne zato, ker bi imelo kakšen formalni status verske skupnosti ali česarkoli že drugega, ampak zato, ker to, v kar verjame, zares živi in udejanja v praksi. Zmeraj znova in to počnemo tudi danes tukaj. Če pa bi kdo tukaj, v tem, kar počnemo, prepoznal oziroma bi se mu zdelo, da je to religija, zaradi tega po mojem prepričanju ne bi nišče smel biti užaljen ali pa se počutiti ogroženega. Kako ne bom jaz ogrožen, če nekdo drug radikalno drugače razume religijo od mene? Če ni neke neposredne, blasfemične, se pravi svetoskrunske aktivnosti proti svetim simbolom neke religije, zato preprosto ni pravega razloga. Predvsem pa mislim, da če bi kakšna skupina želela to vrstne ali pa kakšne drugačne aktivnosti peljati naprej pod zastavo religije, da tega ne bi mogli niti smeli preprečevati. Zakaj ne? Zato, ker preprosto zato nimamo dobrega argumenta. Vse tiste, ki se s tem ne strinjate, ki mislite drugače, ki se vam zdi to, kar zdaj govorim, en kup velikih neumnosti, vse tiste neumnosti, zakaj? Zato, ker je vendar jasno in samo razvidno in očitno, da je takšen kriterij za razločevanje očitna nesmiselnost, kar neumnost idej in nauk, okrog katerih so zgrajene te nove religije, vse tiste vabim, da s tem istim merilom pogledajo nazaj na nastanek tako imenovanih velikih svetovnih religij. Če bi v tistem času veljalo to isto merilo, se pravi smiselnost ali nesmiselnost ideje, kot je takrat veljala v takratnem javnem mnenju, bi jo brško ne, tako Jezus, ki se je razglasil za Božjega sina, kot denimo Mohamed, ko se je vrnil z tiste gore in začel naokoli razlagati, da mu nadangel Gabriel
razlaga neposredno Božjo besedo, bi jo verjetno potegnila kratko. Kar pa se tiče drugih kriterijev za razločevanje, kriterijev politične, kulturne, zgodovinske narave in tako naprej, o tem pa smo se nekako na Zahodu zedinili že pred časom. V nekih kompleksnih, pogosto tudi konfliktnih procesih, ki jih imenujemo z besedo razsvetljenje oziroma razsvetljenstvo oziroma razsvetljenski prelom. Takrat smo se med drugim odločili tudi to, da bomo ločili vrednostne sfere. Na eno stran smo postavili religijo, na drugo stran smo postavili državo in politiko. Ne zato, ker bi želeli religijo izrivati iz družbe, ampak zato, ker je šele takšna ločitev temelj in nujni pogoj za nastanek sodobnega koncepta religijske svobode. Svobode, ki je svoboda za vse religijske in tudi nereligijske poglede na svet. To lekcijo smo na Zahodu absorbirali, vzeli, razumeli že pred stoletji. Upam in verjamem, da nam je ne bo treba odpirati in predelovati znova. Hvala.